Kaj pa ti mogoče za začetek praviš o njuni odprti zvezi? Tule je na sceno stopil v medijski eter pol leta nazaj. Ne vem, se ta dojenček rodil, ta tip, Jana, kaj že, tam mislim, da je nek stand-up komik. Pred pol leta so mi to poslali, dej ti znalac za to psihoseksualnost, odnose, za nezavedno. Dej ti povej, kaj je to, ne? Kako neumnost se pa te dva greta dejansko. To, kar se te dva greta, ne? To je taka patologija, ne? Na pobudo enega. In jaz bom rekel, na pobudo tega moškega Jana, ne? Ona reva pa samo sledi. Zdaj, če ima ta reva, ne, Tjaša, fotra, pa da tole fotr gleda. Mislim, da bi jaz smel hčirko, da mi hčirka tole dela z enim tipom, ki on ima neskončno rad, da mora menjati, svingati, tako rekoč, varati s konsenzom, pa to mu jaz kot fotr gobc razbijem. Da to moje hčirki dela. Ta hčirka, ta Tjaša, ima pa oprane možgane. Vse vprašanje je, kako je bilo s tem fotrom. Zgleda je bil nek lulibuc, nek luzer, ali ga pa ni bilo. Je bilo en kupico materinih ljubimcev, ki so bili 4-5 očimov. Skratka, to je patologija. Normalni par, ki je rasel v normalni primarni družini, si tega ne sme dovoliti. Partnerska zveza je ekskluzivna domena dveh, ki se imata rada. Zato, ker je imel dojenče, ko se je, ko je prišel na svet, tisto lepo, mlado mamico, ki je imel rad in je imel varen tip navezanosti na eno mamico, na eno, ne še na varuško, pa babico, pa sestrco, na eno ekskluzivno mamico. In ne more, na kraj pameti moškemu, ne more, v fazi zaljubljenosti, ali pa bom rekel prvih par let življenja, na misel priditi, da bi to žensko, ki ima rad, mu rodi otroka, zamenil za kos posanega mesa in pustil to mamico, ne, s kislim nasmeškom, z otrokom ali pa nosečo, ne, in šel na zmenek. Ona ve, da gre drugo porivati. Ne. Pa to je taka patologija v obeh, ampak to na pobudo enega, bom rekel. Moškega navadno, ker teh svingerskih scen so sicer bolj neodkrite. Je malo morje, hodijo k meni tudi svingeri. Na čigavo pobudo, ja na moško pobudo. Ženska pa s kislim obrazom pristane, ker ima rada, ne vem, moža pa bi mu ustregla po svoje ranjene ali pa še zelo sugestibilna. Kar pomeni, da, jo, da je to kopere možgane, da pristane na to psihopatologijo. To je absurd. Ne? To, spoštovani mladi pari, ne podlegati tovrstnim skušnjavam ali pa predlogom. Ne? Ker to lahko strani tudi kdo reče, ti, lega, ti imaš ženo dobro mrho, mi dva manj zamena, le, jaz sem pa tolo, lej, dober se dol daje, a češ, deva jih prepričati. Ok, ne? Moški, ki na to pristane, je absolutno brez kompasa. Brez razsodne moči, brez nadjaza, vest ga ne peče. To, da ti posodiš žensko, ki ti rodi otroka, drugemu, da jo poriva, pa ti si ne grose budala, ti si psihopat. Ne? Pa se lahko vrti to, ne vem, non stop, se mu servira temu, ki je tam na Planet TV-ju, nek stand-up komik, tam so delavec, kaj že tale, Godler ali kaj že, smo eni skečih, ker meni so to servirali pol leta nazaj. Sem rekel, za tako psihopatijo se jaz ne bom tudi zganil, ne. Ker si me pa to vprašala, pa ker je tema pač varan, torej vse partnerske odnosi, sem rekel, tej psihopatologiji bom pa jaz nekaj povedal. In sem povedal pač to, da je to simptom neke ranjenosti, da normalen človek v normalni primarni družini moškemu na kraj pameti to ne pride, ženska pa če ni ljubosumna, ne, pa tudi ni normalna. Ne, tako da sta slepec slepca vodi, en je slep, en je gluh v tej partnerski zvezi. In on, ki je gluh, posluša, tak je pa slep, pa gleda. Oba dva sta pa adijo pamet.